Ko ste opravili nakup svoje nepremičnine, plačilo kupnine, načeloma sledila primopredaja in tako tudi uradno nastopite kot lastnik. Tako lahko pričnete s selitvijo. Na tem koraku se morda zdi, da je vse gotovo, vendar je pomembno biti pozoren še na nekaj detajlov. Eden izmed teh je prenos priključkov pri dobaviteljih, kot so elektrika, voda in drugo. Slednje se uredi s primopredajnim zapisnikom in kopijo overjene prodajne pogodbe. V primeru posredovanja naše agencije pri prodaji, omenjeno za vas uredimo mi, tako ste lahko osredotočeni na selitev, obnovo ali karkoli drugega vas čaka v kupljeni nepremičnini. Vkolikor je bila nepremičnina, ki ste jo kupovali, obremenjena s hipoteko prodajalca, je smiselno spremljati, da se ta izbriše, kot je bilo dogovorjeno s prodajno pogodbo, v izogib morebitnim težavam v prihodnosti. Pri prodaji, kjer smo prisotni mi, slednje opravi naša pravna služba, ter tudi opozori vse pletene, vkolikor kaj ne bi bilo urejeno v skladu s prodajno pogodbo. To je le nekaj primerov, ki so pomembni in jih je potrebno imeti v mislih. Vkolikor bi se pojavilo kakšno vprašanje ali pomanjkljivost, imate v primeru posredovanja agencije vedno na voljo osebo, na katero se lahko obrnete in vam z nasvetom stoji ob strani. Pomembno je tudi to, da imajo v skladu z zakonom agencije zavarovano odgovornost, ki ščiti tako prodajalca kot kupca v primeru kakšnih odstopanj. Vsekakor je proces lažji in manj stresen ob zavedanju, da je za vas poskrbljeno iz več vidikov in smeri.